Kaj si kupiti za cosplay šuhe? Ja pazi. Steve Jobs estetika, veš. Kaj delaš? Nemam. Če vidite tamle lukno, to je huda lukna, tunel. To je tunel, to ni huda lukna. Čau, Alenka tukaj, kako ste? Spodaj v description boxu oziroma opisnem okencu boste imeli moj nov naslov, jej! Kratka, tisti, ki mojemu kanalu in Instagramu pridno sledite, tisti, ki še ne, naročite se, kaj čakate. Ampak zanj sem bila s Kajo Solo, sva šle, več nasebov smo šli najprej, govoreči mizici, hvala vsem za to, ko gledal, res sem vesela. Ampak, ko smo se vračali, smo se ustavili še par enemu slovenskem fenomenu in sicer huda luknja. Takrat smo potem odkrili še hujšo lukno, ampak več o tem v temu vlogu, /throwbacku/ videu. Kako naj sploh poznamem, o čem bom danes govorila? So namreč 3 stvari. Ena je tista bela štoparka, tista bela žena, črna žena, kakor hočete, ki štopa na tem območju in ki ne bi bila dug, zaradi katere ste vi verjetno prišli tale video pogledati. Še 2 stvari, ki smo jih tam obiskali, sta pa huda luknja in pa hujša luknja. Not sponsored. Ok, tole je creepy. Da so dali ime, ko so se glasovi ven slišali. Kratka, gre za tole območje, za območje med Slovenj Gradcem in pa Velenjem. In pot tukaj vmes je taka vijugasta, s tem, da ne govorim, da gre skozi eno ozko grlo, tam teče reka Paka. Vse skupaj je noro lepo, če si predstavljaš, da je lepo, če si pa predstavljaš, da je srhljivo, pol je pa noro srhljivo. Skratka, srhljiva zgodovina tega kraja sega nazaj v 2. svetovno vojno, kjer naj bi se borili partizani ter nemški in ustaški vojaki. Takrat imajo domačini na to tak spomin, da rečejo, to je namreč reka Paka, da je reka Paka v dolino prinesla, v dolino pritekla krvava. Naslednja govorica, ki je krožila tukaj na tem območju, je to, da ne bi bilo tam en kup umetnih jarkov izkopanih, takih manjših, ker ne bi bilo skrito, neko skrivno razstrelivo, ki ne bi bilo toliko nevarno, da bi lahko katerkoli dani moment, ki bi ga karkoli zmotil, razstrelilo celotno sotesko. Naslednji del te folklore govori o tem, da ne bi neznanci, ne vem koga, zakopavali žive v te jame, v to jamo, v to podzemno območje. Potem še zadnji košček folklore, na katerega ste vsi čakali, je pa ta bela štoparka, izginjajoča štoparka, črna žena, bela žena, kogarkoli želite klicati. Legenda je čisto preprosta, če temu lahko rečemo legenda, je samo milijon različic. Vsak bo povedal svojo, vsak bo povedal majčkeno drugače. Bo rekel, da je to mlada punca, ženska, žena, babica, starka, oblečena v belo in da tam štopa in da se usede v avto in da jo nekam pelje, se pogovarjaš in potem ali odložiš in izveš, da nikdar sploh ni bila živa in da je bila duh, ali ti se pojavi v avtu in ti tudi zgine v avtu, brez da bi ustavil, brez da bi se na kjerikoli točki ustavil. Spet druga legenda govori o tem, da je toliko problematična, da te zmede na tak način, da na koncu zapelješ v reko Pako, da pride tudi do kakšnih smrtnih žrtev zaradi tega. Spet drugi trdijo, da gre tukaj za slab izgovor pijancev, recimo, da grejo tam pijani iz, ne vem, Velenja v Slovenj Gradec ali pa obratno iz nekih zabav in je potem opravičilo to, da jih je zmedla in da je prišlo do prometne nesreče zaradi štoparke, ne zaradi promilov alkohola. Spet drugi trdijo, da gre za črno ženo. Nekdo je rekel, da gre za belo ženo z belim vrečkom. Hočem reči, da spet ne smemo in ne moramo kar ugibati, kaj je res in kaj ni in kaj je kdo doživel. Nekateri so res na koncu preplašeni, nekateri se ne upajo niti ozreti, ker verjamejo, da nekaj sedi vzadaj, da je neka prikazana neka entiteta, nekaj belega. Spet drugi jo rekli, da se usede zraven jih na sedež, pri nekaterih vidijo nekaj v prtljažniku. Ženska, o kateri govori ta video, se je pa prikazovala na liniji tej ceste, tukaj, in pač tukaj dol in je štopala. Prebrala, da do takih in drugačnih zgodb pride na podlagi tega, čemu se reče, da slišiš ali vidiš spomin. Torej, če se je nekje zgodilo nekaj groznega, če je nekdo umrl, če je bilo nekaj sploh masivno groznega, ne, tako kot tukaj so bili te poboji in bitke, da potem se to lahko nekako ponavlja, ne vem, ali ker so ljudje toliko pod stresom in psihično, ne vem, zmedeni, še vedno zaradi nečesa žalostni. Tiste, ki verjamejo v to, da se dejansko po toliko svežemu dogodku še vedno kakšne stvari prikazujejo. In če že takrat
krožijo te grozljive zgodbe in pripovedke, jasno se bo pač nekaj obdržalo na tem območju, ker bo ljudje samo še imeli v ideji nekaj straši, nekaj se dogaja in potem se te zgodbe samo spreminjajo in na koncu lahko pride do neke take štoparke, ki naj bi tam strašila. Zdaj mogoče ena majčkeno bolj ustaljena zgodba pripoveduje o tem, da ne bi bila ta bela, ne črna, ampak bela žena, da ne bi bila ena ženica, ki je živela na robu gozda oziroma v gozdu, bila je odtujena v ljudi, nasploh ni bila neka čarovnica verjetno, čeprav verjeten, tudi po kakšni zgodbi ne jo ne bi sežgali na grmadi, ne bi se nič drastičnega zgodilo, samo nasploh bi bila oddaljena od ljudi in domačinov in od vsakdanjega življenja in ne bi nekako nagajali in jasno, ker bi bila tako oddaljena, ne bi zaradi nje nastajale različne zgodbe in ko je enkrat osamljena umrla, so potem se prenesle govorice, da ne bi bila to ta oseba, ta ženska, ta njen duh, ki ne bi zdaj po teh krajih strašil. Ja, jasno je nenavadna energija, verjetno že zaradi tega, ker te je na smrt strah, zaradi tega, ker dobesedno na levo, ko hodiš tja, vidiš to jamo, ker nimaš pojma, kam pele, potem na desno je pa že grozljiv, ta tunel je pa res grozljiv, zaradi tega, ker vidiš noter lih 5 metrov, potem je pa totalna tema in mi smo šli še tako kakšno tretjino po tem tunelu in verjetno mi treba omenjati, da nas je bilo na smrt strah. Moški del ekipe je želel iti do konca, na drugi strani pa je prideš ven, ampak sva mi dve rekle, da ni šans. Kam pa to prideš? Ja, kam to priješ, Matej? A res, ali kaj? Se ne gremo do konca, ali? Ne, Jaz ne bi. No, če kdo ne verjame, koliko temno je tukaj, kaj je, se basically ne vidi, pa ima lučko pržgano, pa se komi vidimo. Zdaj, če bi mi stali tam, kjer je svetlo, se nas noter ne bi videli, a ne? A vidiš tu na svetlobo, no tam je skoraj konec. Fajn, daj si pa šel, a si ni šel sam čez, a ne? Ja, se smo mogli. Oh my god, kdaj? Ta spomenik, ki ga pa tukaj s prstem kažem, je pa spomenik nadvojvodi Janezu, ki je bil pa velik pobudnik za graditev te ceste in je bil ta spomenik postavljen že leta 1830. Različne zgodbe, spodaj vam bom dala članek od Ambroža Kvartiča, da si boste lahko prebrali vse te zgodbice, ki jih je milijon, tako da vzemite si čas, ker se splača, on je tudi etnolog in antropolog. Pripoved namreč govori, da ne bi bili na tem območju tudi Rusi, ki je zdaj pa tako, ali Rusi, ki ne bi delali neke eksperimente na ljudeh, ali pa ruski cirkus oziroma Rusi s cirkusom, kakorkoli že, ki naj bi na nek način hipnotizirali ljudi in po tem postopku, ki naj bi ga izvedli, potem naj bi ljudje videvali take stvari, kot so bele štoparke. Še ena stvar, ki jo res želim omeniti, je to, da gre za nek precej splošen fenomen, ker mi boste verjetno to komentirali, ampak gre za tako imenovane vanishing hitchhikers, torej za izginjajoče štoparje, kar se dogaja po celem svetu. Tudi v Sloveniji je verjetno na večjih območjih, kot samo tukaj, tako da napišite spodaj, če imate izkušnje s tem. Skratka, jama kot taka, huda luknja, v katero nismo mogli iti, ker je zagrajena, tako da verjetno tudi vi ne morete brez spremstva ali pa pomoči jamarjev. So pa noter našli tudi kamnito orodje iz mlajše kamene dobe. Upam, da vam je ta video všeč, pa da komentirajte, pa pišite svoje druge predloge, ki so amazing, ampak prednost imajo tisti, ki dobijo več lajkov spodaj, da jih potem vržem naprej v glasovanje in večja varianta je, da jih jaz vidim in da me navdušijo. Stojimo na Instagramu, tako da me lahko dodate tam, pa kmalu bomo na 10 000 naročnikov, tako da bom lahko imela swipe up opcijo, ker bo za vas tudi ful lažje, ker boste lažje dostopali do mojih vsebin in video. To je to, upam, da je bilo všeč, če sem nekaj, čau!